V dobrih dveh letih smo z ekipo na ministrstvu storili ogromno in nekaj teh dosežkov smo vam natisnili tudi v gradivih, ki ste jih prejeli in verjamem, da boste za zanimanjem prebrali in izvedeli tudi marsikaj novega. Na interpelaciji, ki bi mogla potekati jutri, sem želela predstaviti tudi dosežke in se pohvaliti, da Slovenija postaja del skupine D9+, ki vključuje najbolj uspešne države na področju digitalizacije v EU. Na tej poti ni bilo enostavno in bi že zdavnaj obupala, če ne bi imela ob sebi najboljše možne ekipe. Vsakemu posebej se zato res iskreno zahvaljujem. Iskreno se zahvaljujem tudi predsedniku vlade, ki me je povabil v svojo ekipo in mi zaupal pri delu, ter kolegom ministrom za konstruktivno sodelovanje. V to zgodbo sem šla izključno zato, ker sem bila prepričana, da je politika lahko drugačna, da so spremembe možne in da so odnosi med partnerji tudi lahko iskreni. Žal temu ni tako. Zato danes čisto vestjo in dvignjeno glavo sprejemam objektivno odgovornost in sem predsedniku vlade ponudila tudi svoj odstop. Ne glede na to, bom še zmeraj prispevala k digitalni preobrazbi Slovenije in sicer tako, da bom poučevala nove inženirke in inženirje elektrotehnike, ki nam jih v naši državi še kako primankuje. Iskrena hvala vsem.